Pa na pogoje rečemo, da je bilo v redu. So bila zelo težka skupina, sam nič ne moramo s temo. Jutri je še en dan, smo potrudili. Tako da ja, veselo naprej. Ja, načeloma na 500 se počutim trenutno bolj pripravljenega. Napad na polno, pa bomo pa videli, kam bomo prišli. Tako da ja.